Kucino 17. Tu je sedaj Daiki Ito. Daiki Ito, Japonska, sedaj je zadnji tekmovalec, ki je še kvalificiran. Stefan Rit, Kanada, ki je skočil 107 metrov in pol. Kaj vidite trenerja, kako opazuje monitor, ko vidi na treh različnih pozicijah, v katero smer piha veter. To je sedaj Daiki Ito, na vseh treningih je bil med najboljšimi. Ja. Danes so skoki okrog 120 metrov nekakšen maksimalen doseg teh tekmovalcev iz tistega srednjega razreda. Tukaj po, takoj po odskoku boste opazili to njegovo hitro korekcijo. Tukaj svojo desno roko. Enostavno tekmovalec ni začutil, da ga podlaga drži, da je leži na zračni blazini in zaradi tega potem te korekcije. Ocenim je 17 in 17 in pol, Daiki Ito je na 9.